Trenutno so najbolj iskani kuhari pa natakari. Opravljen morate imeti higijenski minimum pa znanje angleščine. Jaz sem bolj tehničen tip. Od jezikov govorim pa sam hrvaško. Še kaj? Ja, pa srbsk, ne. Srbsko-hrvatski. Na, može. Ma ja, može preživel. Jaz ne vem, če bom. Bom. Janes bomo. Pero, daj racama. Daj racama, ne pizde. Lupsim. Daj, no. Ma ne lupsim, ne. Daj raca ti ljubim. Da ne vem, no, kaj ne rečem. Treba je živeti naprej. Treba je živeti naprej in se matrat. Matrat pa burit. Ne, pa bo. Jebeš ti Evropsko unijo, da zaradi nje vsi ostanemo brez službe. Živjo, Pero. O, živjo, predsednik. A se ne pustil? Na čakanju sem. Na čakanju? A? A to je zdaj nova beseda za brezposelnost. Ja, zgleda, da res, ja. Šlaufaš? Platine me nekaj zabava. Staro je. Ma, sej dober. Dober je, sam mal... Mal, kdaj nagaja. Prijatelja, ne. 5 let te ni, pa so prijatelja. Ma, se veš, prijatelja, ne? V vojski, čato. Lej, Pero. Ti si brezposelj. In brezposelni nimajo prijatelj. A misliš? Pol nače. Pri meni tudi nače. Boli tebe. Tvoje super služ na občine. Ma ja, služ, daj, še za položnice mi. No. Že razen tega sem pa jaz navajen delat, ne. Ne pa, da tlele flankiram po Bežigradu, kaj imam umetnik. Veš, cel življenje sem delal, pošten sem delal. To je tudi malo stvar ponosa, ne da? Ja, sam imaš pa tudi ljudi, ko so zelo bogati, pa niso srečni. Uf, se mi smilijo, uf, se mi smilijo, ja. Kaj pa videla te? Dramaturginja sem na televiziji. A ja? Kaj pa je to? Popravljam scenarije za filme pa drame. To je pa zanimivo. Niti ne. Ma sam, da je služba. Pokličem nazaj. Dobar dan. Hoj, dobar dan, gospod Peter. Kako ste kaj? Ma ne preveč dobro. Kaj že, kaj novega se kaj najde? Se strojnik je nič. Razen, da so jih še 50 dodatno odpustili. Ja, sem oni bo zdaj za malo v vrsti. Ja, sem. To nič ne pomeni. Pero. A? Ah, nič. Brez veze. Dule, kako si? Gre. Ti koliko je zdaj invalidska? Ma bo je tako, no. 100 jurjev. 100 jurjev je invalidska. Bračo in sestre Srbi, v Srbiji ugrožena je največja vrednota. Ugrožen je mir, drugovi. A vi ste znali da sam ja već na predprošloj sednici ispostavio niko ne sme da bije narod. Niko ne sme da bije narod.
E, Pedro, lahko je tebi, ko imaš babo, kot boke. Stari, videl sem ti babo s kravatarjem. Da pa če dela na občini. Nisem te varil. Nisem zapravil denar po bifejih, tako kot drugi. Nisem te tepil. Ja, vem. Ti si dober človek, Peter. Sej ne, mogoče bi te pa moral tebi, bi mi vsaj bolj cenila. Stari 57, prosim. A da ste kakšne druge, nisem nosečen. Ja. Hvala. Prosim. Erna, daj mi en čaj z rumom. Daj mi kar z dvojnim. Lahko brez čaja. Vera me je pustila. Da ne me jebat. Kaj? Pa se od njo mi je vzela. Jaz mislim, da ti hoče Bog s tem nekaj povedati. Kaj? Ne vem kaj. Bil sem pošten delavc, verjel sem v bratstvo edinstvo, verjel sem v socializem, verjel sem pol v našo to demokracijo. Ja, ker je bila vojna za Slovenijo, sem se prvi javil gor na Poček. Čeprav pol ni bilo orožja, pa so me poslali domov, ampak to nima veze. Zdaj me pa država pusti na cedilu. Vzame mi družino, ponos, dostojanstvo, vse mi vzame. Pride ena Evropa in mi zapre firmo, zato ker Kobajagi ni konkurenčna. Ja. Ne vem, to po moje ni fair. To ni fair. Pa se ni tako hudo. Je, ja. Ne, se bom preživel. Se ni zaradi vas. Mož me je pustil zaradi ene mlajše. Čak, ne naprej, no. Plin uhaja, pa se lahko zgodi, da vsak čas eksplodira. Bej se mi upa dolje. Gasilci so postali stred guži v mesto. Ne, se grem jaz, ne. Sosed, ne, je preveč riskanten. Ma brez brige, profesor, ma itak me ni škoda. Pero, prosim te, da hod dol, no. Ne, ne varam. Ma hod dol, te, no. Itak me ni škoda. Ventil se zaprl, okno sem odprl, tako da. Si dobro naredil? Ja, lahko greste notne. Poslušaj, hišnik naš. Ja. Velik bolan, je veliko bolniški. Ja, vem. Zdaj je v penzion. Sem mislil, da že bi ti prevzel mesto hišnika. Jaz? Ja. Kaj? Foha si, ne. Strojnik, dela ni velik, ne. Denar je pa dober, ne. Pa ne bo slab to, ne, če prevzameš, ne. Službo, kaj? Službo za stalno. Za stalno? Za stalno. Čakaj, ti to resno? Resno. Pa to je super. Znaš. Ej, roka. Rudi, hvala. Fino. Super. Bravo. Ja. Dobar. Hišnik pol. Hišnik. Dobar. Bravo, Pero. Ah.
Pero. Na zdravje. Una muzika dože čeče i stare lasu. Ema. Žele vermo ti merdev kja pravo. Žele vermo spariva lontano lasu. A ti sploh veš, kako je za ta hišiški posel dobro plačen, ha? Ti, ja? Hišnik, to je gospod. O, na stare. Una muzika dolce felicia i stare lasu. Močne razvita, gospodovana s tremi otroci in nadpoprečno kosmata. Šta? Išče uglajenega gospoda s stanovanjem. Šifra pod Joko Ono. Pa ni šans. Maste radi naravo? O, ja. Zelo. Ja, jaz tudi. Kadite? Ne, nikoli. Jaz tudi ne. Ja. Boste kaj spili? Jaz bi en hosti sok smetano. Evo, na takar. Koliko imam jaz rad kremšnite?